Pozdravljene in pozdravljeni. Smo veseli, da ste se v tako velikem številu udeležili tega pogovora. Smo mislili, da morda zato, ker zdaj že dolgo nismo slišali nič kaj v medijih, da se bi kaj poročala o Palestini, je malo tema zamrla, ko so se, vsaj kolikor vemo, če bi brali medije, zaključili spopadi. In pa z veseljem danes torej pozdravljam med nami Kristino Božič, novinarko, ki je v bistvu, ne vem, kako bi jo predstavila, ker je zelo, zelo, zelo aktivna na mnogih področjih, piska, trenutno piše za neodvisni medijski portal Mešanec, drugače pa že leta aktivna tudi v gibanju za pravice Palestincev. In pa Boris Vasel, novinar protokol, ki je tudi pač, vem, da sta oba večkrat, ko sem pa jo malo še googljala, sem videla, da sta večkrat tudi v kakih teh desničarskih, novičarskih portalih, pogosto gosta, ampak ne prostovoljno. Boris tudi specialist za, za izraelsko okupacijo palestinskih ozemlji. Oba sem v bistvu pozvala, ker sta v zadnjem času, mislim, se so njeni članki so zmeraj izredno dobri in pronicljivi, ampak v zadnjem času sta oba zapisala kar nekaj pomembnih sebin z tega, kar Palestinci v bistvu ves čas doživljajo, se pravi apartheid izraelskega režima. In se mi je nekako zdelo smiselno, da se malo pogovorimo skupaj o tem, zakaj vidva kot novinarja čutita pač neko potrebo potem, da povesta brez olepševanj in uravnoteženosti, kaj se dogaja in uporabljate tudi prave besede. Se pravi, vajen diskurs je povsem drugačen od diskurza, rečemo, mainstream medijev, pa ne samo v Sloveniji, ampak tudi drugje po svetu, da se malo pogovorimo o tem, zakaj se to medijsko poročanje, zakaj je o vsem, kar se dogaja Palestinkam in Palestincem, zakaj je takšno, kot je v bistvu. No. Pa bi morda začeli z čisto neko osnovno temo, da se malo vsi spomnimo. Pa me zanima, če lahko na kratko orišete ali pa eden izmed vaju, no, zgodovino izraelske okupacije palestinskih ozemelj in kaj se trenutno dogaja danes, kaj se je zgodilo na primer zdaj v maju, ali se je kaj posebnega zgodilo ali drugače pa morda pozdravimo tudi relativno nov grafit na zidu, kaj se je pekarna. Tako, pa. Ne smo vsi Palestinci. Najlepša hvala za povabilo danes. Jaz ne vem, ko bom uspela nekako celostno zaobjeti v bistvu celotno zgodbo vsega, kar se je dogajalo v Palestini, ampak vsekakor je palestinska zgodba verjetno sega vsaj 100 let nazaj do Balfurske deklaracije, ko so pravzaprav Britanci že imeli občutek, da lahko podelijo ozemlje za sionistični projekt. Še bolj natančno oziroma še bolj konkretno se pravzaprav naša vpletenost verjetno v Palestino začne po drugi svetovni vojni, ko se njihov projekt v bistvu gradnje sionistične države nadaljuje in hkrati Evropa s slabo vestjo zaradi holokausta pristane na to, da je tam ozemlje brez ljudi za ljudi brez zemlje, kar bi bilo judovsko prebivalstvo, predvsem iz Evrope takrat. Seveda pa to ni bilo res. To ozemlje je bilo poseljeno, je imelo ogromno zgodovine, ogromno mest, ogromno spominov ljudi, ki so tam živeli. Tako da tudi v bistvu, jaz mislim, da za Palestince, ki se danes pogovarjamo z njimi, vedno omenjajo Nakbo kot palestinsko katastrofo, ko je bilo iz palestinskih domov izgnanih 750 tisoč približno palestink in palestincev. Do tega je prišlo pravzaprav zaradi požigov, umorov, pobojev izraelskih oziroma takrat judovskih milic. In v resnici se ta proces zdi, da se ves čas na nek način nadaljuje. Vmej sicer, to bo mogoče tudi Boris bolj natančno povedal, je
skratka, takrat leta 48 tudi pride do odločitev Združenih narodov, kako bi v bistvu to ozemlje razdelili in bile potem dve države, ena za Palestince, ena za Jude oziroma Izraelce. Velika prelomnica je potem so še spopadi leta 67, ko se omaknejo v bistvu arabske države in Izrael zasede v bistvu vse, kar danes razumemo kot palestinsko ozemlje. Ves čas pa pravzaprav ostane tako nekaj palestincev znotraj ozemlja, ki naj bi bil Izrael. Ljudje so izgnani stran v druge države, čez oceane, kjer ostajajo do danes palestinski begunci, ki jim ni priznana pravica do vrnitve, v resnici so v tem na nek način unikum. Kljub temu, da si želijo vrniti, se v bistvu ne morejo vrniti. Jim to Izrael ves čas prepoveduje oziroma preprečuje. In danes v bistvu do česar prihaja je, da tudi ozemlje, kjer verjetno ključna potem prelomnica, verjetno so tudi to, kar poznamo kot sporazumi iz Osla v začetku 90-ih, predtem nenasilna prva intifada, ki je tudi na nek način prisilila Izrael v to, da so se začela ta pogajanja. In zanimivo je bilo meni recimo, kar sem rad, pa bom zdaj, Joseph Massad v Middle East Eye-u. On je profesor iz Amerike, opozarja pravzaprav ravno na to, da že v 60-ih, 70-ih in 80-ih se je pravzaprav za režim, ki se je vzpostavil takrat na Palestini, historični Palestini, se je že uporabljal v bistvu izraz apartheid in se je vleklo v sporednice s tem, kar se je dogajalo v Južnoafriški republiki. Ampak se je potem pravzaprav v 90-ih z sporazumi iz Osla na to pozabil in se je začel govoriti o rešitvi dveh držav, kar pa pravzaprav vse skozi se zdi, da ni bil nikoli iskren namen Izraela, da je ves čas v bistvu bila želja se polastiti vsega, kar tam ocenijo za vredno, ali so to naravni viri, voda ali je to zemlja. Tako da to, kar pravzaprav ves čas tudi opazujemo, je, da se pravzaprav to etnično čiščenje palestinskega prebivalstva z območja Palestine nadaljuje do danes. In to se zdi na nek način tako šokantno, hkrati pa popolnoma normalizirano in ravno zaradi vseh teh desetletij doskrat potem tudi ljudje rečejo, pa se to je ne, tako zakompliciran problem ali pa to se dogaja že toliko časa, se ni rešitev. Ampak v resnici rešitve so po moje zelo preproste in vsekakor se začnejo s tem, da se stvari pravilno poimenuje, pravilno opiše. Tako da jaz bom mogoče tukaj zaključila, pa bom še Borisu malo dala za besedo, da dopolni vse manke in napake. Tako da, Kristina, prosim. Ne, sam, ko si omenila okupacijo, pa zgodovino okupacije, bi mogoče sam izpostavil, vse Kristine je omenila v veliki meri že to, ampak ko govorimo o sami okupaciji, v skladu z mednarodnim pravom je okupacija od leta 67, torej imamo Zahodni breg, imamo Vzhodni Jeruzalem, imamo območje Gaze, če se omenimo samo palestinska ozemlja, ki so pod izraelsko vojaško okupacijo. To je uradno stališče Združenih narodov, ZDA, Evropske unije, celo pravzaprav samega vrhovnega sodišča Izraela, ki je izrecno reklo, da je ki je izrecno zapisalo, da je Zahodni breg, oni so takrat omenili samo Zahodni breg pod vojaško okupacijo, tako da oni sami pravzaprav navznoter nimajo nobenih pretvez, da je to območje sporno oziroma da je lahko predmet pogajanjem tako naprej. Do sebe so lahko iskreni. Ampak Če pa govoriš s palestinci, če poslušaš palestince in palestinke, pravzaprav je pa okupacija vsaj od leta 48. Ker dojemajo seveda celo historično Palestino, torej ozemlje, mandatno ozemlje Palestine od reke Jordan do Sredozemskega morja kot celoto. In ta cela celota je pravzaprav njihov dom. In to realnost, ki jo živijo danes, ko je pravzaprav razdeljena najprej na Izrael in na zasedeno ozemlje in potem zasedeno ozemlja na Zahodni breg in Vzhodni Jeruzalem na eni strani, na drugi strani pa Gazo, je pravzaprav povsem nenaravna situacija za te ljudi. In zavedati se moramo, da so relacije med enim in drugim mestom zelo mehne. To, recimo od Vzhodnega Jeruzalema oziroma od Jeruzalema do Ramale, v normalnih razmerah bi se vozil mogoče 20 minut,
pol ure, ampak je lahko več ur na vožnje, zato ker so mestne zorne točke in je pravzaprav za večino, mislim, za palestince z Zahodnega brega je nemogoče pravzaprav prijeti v vzhodni Jeruzalem. Obratno se mogoče da, ampak je ta pot popolnoma nehumana. Tako da ja, sam to distinkcijo sem hotel povleči med okupacijo po letu 67, ki je mednarodno pravno tako označena, in med to neko, ko bi rekel, lahko bi rekel de facto okupacijo od leta 48. Zakaj uporabljam ta izraz? Zato, ker zaradi načina, na katerega je to zemlje prišlo v bistvu pod nadzor Izraela in pod nadzor sionističnih, takrat sionističnih milic. To se ni zgodil pravzaprav z resolucijo, kot je omenila Kristina iz leta 47, po kateri naj bi se cela Palestina razdelila, mislim, da na 45% okvirno za Palestince, ki so predstavljali v leta 47, mislim, da 65% prebivalstva in bi dobil manjšino zemlje in manj rodovitno zemljo. Judom so namenili, ki so predstavljali cirka 30-35%, 55% cele zemlje, tudi s tem namenom, ker so računali na priseljevanje Judov iz Amerike, iz Evrope in tako naprej v naslednjih letih in desetletjih. Tako da tudi zato so jim namenili več zemlje in seveda Palestinci in vse okoljske arabske države na to niso pristale. Kar je pripeljalo, oziroma bi pripeljalo v vsakem primeru zaradi te sionistične ideje o etnični čistosti kot je rekla Kristina, do izgonov, do ne vem, požigov vasi, do dejansko uničenja, ne samo fizičnega uničenja palestincev, ki so tam živeli, oziroma njihovih vasi, ampak do izbrisa iz, bom rekel, to fizičnega izbrisa iz pokrajine, kjer dejansko na mestu vasi, ki so nekoč obstajale in cvetele in tako naprej, imamo zdaj naravne parke, imamo gozdove, imamo avtoceste in tako naprej. In nihče pravzaprav ne ve, da se dobesedno po avtocesti pelje po neki bivši vasi. Tako da so izbrisani kot kolektiv in sam še to bi rekel, zdaj, ko sem to omenil, da ko pravim, da jih Izrael skuša zbrisati kot kolektiv, to je razlog, recimo, zakaj v Izraelu za Palestince, ki so stali, za tisto manjšino, ki so uspeli ostati v Izraelu in uspeli potem dobiti državljanstvo, jih Izrael ne imenuje palestinski državljani Izraela, ampak izrecno uporabljajo konstantno izraz izraelski Arabci. Implikacija je seveda, da arabski držav je že več kot 20 v okolici in zakaj bi potem oni rabili še eno svojo državo. To je ta izbris pravzaprav njihove lastne identitete. Tako da ja, ampak Kristina je prav omenila, ta zgodovina ni stara od leta 67, ne vleče se niti od leta 48, ampak se vleče od recimo od 80-ih let 19. stoletja, ko so sionisti začeli sprvo zelo skromnih, ampak v vedno večjih številkah prihajati v Palestino, z namenom, seveda izrednim namenom kolonizacije, to je izraz, ki ga oni sami uporabljajo. Ja, zdaj v medijih se članki o Palestini ponavadi pojavijo samo takrat, ko pride do spopadov in so žrtve tudi na izraelski strani. In med drugim ta palestinsko-ameriška novinarka Mariam Barghouti je v kolumni za Al Jazeera, za katero piše, mislim, da je že leta 2017 zapisala, da se načeloma mediji, vse ti mainstream mediji, vedno fokusirajo na palestinsko reakcijo, nikoli pa na izraelsko akcijo. Se pravi, palestinci so zmeraj predstavljeni, da napadajo, ne da se branijo. To je pač ena taka specifika tudi ne, današnjega poročanja v medijih, tudi v Sloveniji. Zato, ker enkrat, ko bi mediji priznali in začeli kot izhodišče, vsaj delno izhodišče uporabljati okupacijo, kot ta nek kontekst, znotraj katerega se te spopadi dogajajo, bi se slika popolnoma obrnila. Rakete, ki jih iz Gaze izstreljuje Hamas in izstreljujeta Hamas in predvsem islamski džihad, oziroma predvsem Hamas in islamski džihad, bi imele povsem drugačno konotacijo pravzaprav. Če bi mediji poročali, da se palestinska gibanja da palestinska gibanja izstreljujejo rakete zoper svojega okupatorja. Čeprav je to popolnoma nesporno in faktična neka resnica, bi povsem spremenil pravzaprav kontekst celega poročanja. In je
v izogib soočenju s tem nekim virom problema, enostavno pač lahko govoriš samo o spopadih, govoriš o napetostih in javnosti. Absolutno mi je jasno, zakaj javnosti, ker vem, kako sem sam začel spremljati to področje. Enostavno na začetku ti ni jasno, kdo je zdaj kdo, zakaj te spopadi, kdo zdaj koga napada, kakšni so razlogi, zakaj ne moreš živeti skupaj. Ta neka vprašanja, pravzaprav, mislim, na mestu, ampak so na začetku seveda zelo naivna in ravno naloga medijev bi morala biti, da pomaga javnosti hitreje preseči ta vprašanja in hitreje bolj globje prijeti v samo bistvo zadeve. Po mojih izkušnjah, po mojih izkušnjah je v resnici, mislim, tako, tudi to, kar Boris piše na MMC-ju, te njegove kolumne, mislim, sploh zadnja, ki je posebej preoprašuje v bistvu govor in govorico sedaj, ko jo uporabljamo, pa tudi tako pol, mislim, že prej, ko smo se kdaj pogovarjali, ena zelo dragocenih stvari, v bistvu preoprašovanje vsake besede, preoprašovanje vsega pojma, vsega na nek način pridevnika, ki ga uporabljamo. In to je zelo redko. Jaz mislim, da je zelo redko tudi, da se človek znajde ali v takem okolju sodelavcev, kolegov ali pa v uredništvu, kjer taki razmisleki obstajajo ali pa kjer je tudi pravzaprav prisotna taka pozornost, koliko močne so lahko besede in kaj v bistvu besede prinašajo. Jaz mislim, da tako v zadnjem času v resnici vzame copy-paste to, kar je bilo že prej, kakorkoli. In tukaj se mi zdi, da v bistvu okupacija, ampak jaz mislim, da okupacija na nek način predvideva neko stanje, ki je bilo prej doseženo in se ga zdaj samo vzdržuje. V resnici pa oziroma na področju historične Palestine, torej med Sredozemljem in reko Jordan, se dnevno dogaja razlaščanje ljudi. Ne? Dnevno se dogaja pravzaprav teror, ja, okupacije, ampak hkrati kolonialni projekt in nasilje, ki ga ta kolonialni projekt v sebi nujno nosi, zaradi tega, ker zahteva popolno podreditev ene skupine ljudi, drugi in pristanek na to, da pravzaprav sistem, ki vlada na tem področju, temelji in gradi na tem, da je ena skupina ljudi boljša in ima več pravic kot druga. Kar sem jaz recimo sama opazila, ker dejstvo je, da situacija tam že nekaj časa traja, dejstvo je, da je veliko novinarjev pisalo o tem, ne, velikih je verjel, da se da, da bo nastala palestinska država, da, ne, Yasser Arafat, Rabin, ne vem, potem, ne, uboj Rabina strani ekstremističnega izraelskega naseljenca. To so bili v bistvu vse dogodki, razočaranja, ki so jih oni živeli, mogoče starejši novinarji. In njihove izkušnje, jaz mislim, so zelo dragocene, ampak hkrati je pa veliko tudi nekega razočaranja, občutka krivde, občutka nemoči, na nek način skor poraženosti. Ne, ker je bil občutek, da je želja v resnici doseži nekaj, kar se je takrat predstavljalo kot pravično rešitev. In se je izkazalo, da so bili mogoče naivni, ne, da je od samega začetka to bilo nemogoče. In se mi zdi, da ta občutek poraženosti, da pravzaprav nismo uspeli, je za marsikoga tudi nekaj, zaradi česar je težko potem pisati vedno znova. Ne. Vprašamo se tudi, jaz mislim, da vsak od nas, ok, zakaj danes pisati o tem, ne? Zakaj pisati oziroma kako pisati na ta način, da ne bomo s tem tega normalizirali, da ne bo to postalo nekaj kot, aha, ne, se tako je itak tam vedno, vse ljudje so tam navajeni na tako, vse drugače ne znajo, ampak da v bistvu dodamo k temu, da ne, to je v bistvu nespremljivo, nekaj se mora spremeniti. Tako da, mislim, kar se meni zdi vedno znova, da se je treba spomniti, je, ljudje v Palestini se vsak dan borijo, vsak dan se upirajo, vsak dan ustrajajo tam v razmerah, ki so mnogo hujše od tega, kar živimo na nek način mi tukaj, ali pa saj zelo drugačne, intenzivne. In v resnici, dokler oni ustrajajo, mi kot, oziroma če se razumemo kot novinarje, ki želimo pripovedovati zgodbe z različnih koncev sveta, si ne moramo pač privoščiti tega, da mi odnehamo pred njimi, no. Tako se mi zdi.
Ja, mislim, se to, ko si prej omenila, da v 70-ih pa 80-ih se je že uporabljal izraz apartheid, medtem ko se je potem v času sporazuma v Oslu na ta izraz pozabilo oziroma se ni več v tem kontekstu podrazumevalo dogajanja, je zdaj morda kljub temu, da se mediji še zmeraj izogibajo krčevito tega izraza ali pa kolonializem ali pa okupacija, je nekako se zdi v mednarodni javnosti, morda ta izraz vseeno se je začel zdaj spet pogosteje uporabljati in tudi morda ena taki mini pokazatelj, ne sprememb na bolje, ampak morda tega, da je v nekem trenutku oziroma morda zdaj v maju, vsaj delno, pač ne vem, vsaj malo nekaj sodo izbilo dno, no, ker vemo, da naprimer Human Rights Watch pa Amnesty International sta bila dosti krat sta podlegla pritiskom Izraela, ne, kadar sta želela pisati o tem, kar se dogaja na palestinskih ozemljih, palestinkam in palestincem. Letos pa je uspel Human Rights Watch se v svojem poročilu uporabiti izraz apartheid, kar je pač tisti, ki spremljajo, to so zelo, pač, zelo presenečeno izpostavili kot izredno pozitivno stvar, čeprav so da mediji o tem skoraj nič niso poročali, da je Human Rights Watch letos pa vseeno se ni dal. Tako da ta, mislite, da ta, se pravi, apartheid, ki se začenja vedno bolj uporablja, da to kaj pomeni, ali je to zgolj zdaj pač spet nekaj, kar morda se nekako na neki politično korektni ravni zdi prav, bomo pa spet hitro pozabili na to? Absolutno pomeni, mislim, to, kar zdaj doživljamo, se mi zdi, da je kar pomemben nekak preskok v diskurzu. To, kako recimo ameriški mediji in ZDA pravzaprav ne samo, da so, v ZDA pravzaprav moramo nekaj razmišljati samo kot o nekem nepoštenem posredniku. Pogosto se Amerika sicer se predstavlja, kot ZDA se predstavlja kot nek vplivna država, ki bo zdaj posredovala med enimi in drugimi in naslednja stopnja zavedanja je, da ugotoviš seveda, da so posem nepošten posrednik, ampak niti to niso. Oni so dejansko, ko bi rekel, mogoče mu zdaj karikiram, ampak oni in Izrael so eno, oni so skupen projekt. Izrael je projekt Zahoda, Izrael je projekt zahodnih evropskih držav in ZDA. Tako da ne moramo v njih gledati kot ločene entitete pravzaprav. Politično in tudi vojaško pravzaprav predstavljajo eno entiteto. In to, recimo, kako ameriški mediji zdaj v zadnjem času, še posebej zdaj zaradi teh napadov v Gazi maja, da se, bom rekel, precej lažje odločijo za to, da bi sploh dal palestincem glas. To je bilo, bi rekel, ne vem, že par let nazaj, desetletji pa sploh, mislim, nekaj relativno neprestavljivo. Tako da ta ne bi rekel pogum, ampak neka pripravljenost, da se mogoče res enkrat nehajo, mediji nehajo pretvarjati in da uporabljajo nek malo primernejši diskurs, je nek premik. To ni stvar, ki bi zdaj lahko malo cinično samo, da bi cinično zamahnili z roko. Ja, sred misli sem se zgubil, ampak boš nadaljevala, ker sem jaz končal. Glavno, kar se meni zdi še pomembno, mogoče pri tej terminu apartheida je to, na kar so mene pravzaprav upozoril, pozoril antropolog Lior Voljnic, oziroma upam, ja, da sem se ravno to, da apartheid je nezakonit. Ne? Je nekaj, kar v bistvu poznamo kot hudodelstvo proti človečnosti, oziroma je napisan tudi v Rimskem statutu Mednarodnega kazenskega sodišča in v zadnjem času smo pravzaprav videli tudi to, da se Mednarodno kazensko sodišče v resnici opogumlo in reklo, ja, bomo pogledali v resnici v dogajanja v Gazi, tako na strani Izraela, kot na strani palestinskih sil, a je prišlo pravzaprav do kršitev mednarodnega prava. Tako da je pa to, jaz hkrati se mi zdi, se je treba zavedati, da je proces, ki dolg časa že traja. Ne. Videli smo pravzaprav veliko poročil, ne na zadnje Richarda Goldstona, ki je bil popolnoma uničen, ne, na nek način, oziroma je bil tak pritisk izvajan nanj, da mislim, da on je imel družino tudi v Južnoafriški republiki in smo prepovedali, oziroma je bilo vprašanje, bo lahko šel na praznovanje, ki je versko, povezano z judovsko vero, svojega nečaka ali nekaj tako. Mislim, skratka, pritiski so bili izjemni in on se je takrat tudi umaknil iz poročila, v katerem je zelo jasno rekel, ne, da je
Izrael izvršil vojna hudodelstva v eni od prejšnjih vojn in napadov na Gazo. Pol vmes so bila poročila Richarda Falka, drugih raziskovalcev, različnih mednarodnih organizacij. Mislim, kar rekla je tukaj pomembno in zanimivo, da oni ugotavljajo, da situacija se ni tako recimo spremenila, ampak kar vidimo je, da je sistem res tako zelo na nek način zacementiran in gre v jasno smer, ki vodi proti apartheidu. Kar se meni ti mogoče pri novinarstvu pomembno, pa to se niti nismo še tako pogovarjali, je tako, apartheid je zločin. O zločinu, po moje, more presoditi sodišče. In tukaj jaz mislim, da je treba pač zahtevati, da mednarodno kazensko sodišče ali pa pristojni neki organi odločijo, a gre tukaj za to. In v primeru, da gre, je tudi dolžnost držav, da preprečujejo, oziroma da naredijo vse, da se prepreči zločin apartheida. In v tem primeru jaz mislim, da je pomembno tudi se zavedati, da ni samo Amerika pomemben igralec Izraela, predvsem v bistvu Evropska unija zaradi bližine je za Izrael izjemnega pomembna in Izrael ogromno pomeni, da lahko sodeluje z Evropsko unijo, da lahko sodeluje v raziskovalnih projektih, v projektih, ki so na ravni akademskega sodelovanja. In ker se čuti tam na nek način skorda bolj doma, kot se počuti tam, kjer je. Tako da Evropska unija, kljub temu, da se zdi, da nima zares pravih politik ali pa svoje pozicije, ima pa izjemno potencialno moč. In tukaj se mi zdi, da je tudi pravzaprav naša vloga v tem, da zahtevamo, da pravzaprav vse reče ne, ne. Mislim, mi kot nekdo, ki sodeluje z Izraelom, moramo povedati, to je nesprejemljivo, to se ne sme več dogajati. Ne. Če se apartheid v Južnoafriški republiki končal v letih 91 in potem s prvimi volitvami, ne more v 21. stoletju še vedno trajati v taki bližini in ob tem, da pravzaprav evropske države pri tem na nek način sodelujejo. Sodelujejo tudi v tem, da dajejo denar za to, da se na novo gradi pravzaprav stvari, ki jih v novih vojnah in bombardiranjih Izrael poruši. Poruši jih pa dosti krat tudi pravzaprav z orožjem, ne, ki saj deloma prihaja tudi iz evropskih držav. Tako da tukaj je pravzaprav nek začaran krog nekih ekonomij, nekih interesov. Mislim pa, no, da za nas je pomembno uporabljati apartheid, če jasno povemo, da gre pravzaprav za sistem, ki zatera neko skupino ljudi izključno zaradi tega, ker ne pripadajo etnično, versko neki drugi skupini, ki je na tem pač področju vladajoča. Hkrati pa v bistvu biti pazljivi tudi pri temu in v bistvu zahtevati od tistih organov ali pa inštitucij, ki imajo moč, da ukrepajo na podlagi tega. Jaz mislim, da na nek način na novinarjih ali pa na medijih je to, da povemo zgodbe, da opišemo, da povemo, kaj recimo strokovnjaki, ki se s tem ukvarjajo, kako oni to opisujejo in da potem predstavimo tudi, kaj so pričakovani, ne vem, koraki na podlagi mednarodnega prava ali pa na podlagi zgodovine. Ampak sodba, odločitve, pa na nek način, jaz mislim, da je vloga medijev predvsem to, da se pritiska na odločevalce, na centre moči, da oni ukrepajo, ne? Ker drugače tudi mediji se mi zdi preuzamejo ali na nek način preveliko vlogo nas, ne. V resnici smo v veliki meri del sveta in sistema. Sam to bi dodal, apartheid se zdaj zadnjih par mesecev, zadnjih par let se pravzaprav vedno bolj pogosto in vedno bolj pogumno uporablja kot neki izraz, ki delno pojasnjuje realnost na teh ozemljih. Ampak zakaj se šele zdaj pravzaprav o tem govori, medtem ko se situacija ni spremenila na zasedenih ozemljih vsaj od leta 67? Prej so o tem govorili pravzaprav Palestinci. In Palestinci so, in to je eno od pomembnih problemov medijskega poročanja, Palestinci so do te mere dehumanizirani in izbrisani iz diskurza, da pravzaprav karkoli povejo, smo natrenirani, govorim na splošno, novinari, da z veliko več skepse gledamo na njihove trditve, kot na trditve neke urejene, demokratične, civilizirane, zahodno usmerjene države, kot je Izrael. Tako se dojema v medijih. In pomembna stvar je, da tako ko je, ni samo Human Rights Watch
nedavno označil Izrael za apartheidski režim oziroma za državo, ki izvaja apartheid. Par mesecev pred tem je to naredila priznana izraelska organizacija za človekove pravice Bacelem, oni in Human Rights Watch so pravzaprav uporabili zelo podobno dikcijo, da Izrael izvaja režim judovske nadvlade, torej na vsem ozemlju od reke Jordan do Sredozemskega morja, torej vključno z zasedenim ozemlji in vključno z Izraelom. In to je eno od napak, se mi zdi, čist konceptualnih, ko razmišljamo o tem konfliktu, izraz sporen že sam po sebi, ampak za voljo diskusije bi ga zdaj uporabil. Ko razmišljamo o tem konfliktu, razmišljamo predvsem pravzaprav o odnosih in razmerjih na zasedenih ozemljih, ki so pa pravzaprav zgolj odraz že predhodnega dogajanja v samem Izraelu. Kaj pomeni apartheid v praksi? Pomeni recimo to, da je Izrael po letu 48, ko je nastal, ko se je oblikoval kot država, do leta 66, torej leto dni pred zasedbo zahodnega brega Gaze in vzhodnega Jeruzalema, je izvajal za državljane Izraela, palestinskega rodu, ki jim je priznal državljanstvo, ki je za njih izvajal oziroma nad njimi uveljavljal vojaško pravo. Torej, vsi oni so bili podvrženi vojaškemu pravu, medtem ko so bili judovski državljani podvrženi seveda civilnemu pravu. Lahko si predstavljamo, kaj to pomeni za te ljudi vsak dan. Kaj pomeni apartheid znotraj Izraela naprej? Cirka 96 odstotkov ozemlja v Izraelu je namenjenega uradno judom, izključno judom. Kar pomeni, da se mesta s pretežno arabskim prebivalstvom ne morejo širiti. Kar pomeni, da ne moreš kot arabski državljan, državljan Izraela arabskega rodu, palestinskega rodu, ne moreš se preseliti kamorkoli se želiš, ker je uradna politika Izraela ohranjati judovsko večino na vseh delih države. Če bi to politiko preslikal v katerokoli drugo državo, recimo v Sloveniji, v Sloveniji si pravzaprav težko predstavljamo, kaj bi to pomenilo v praksi. Da bi uradna politika, da bi vlada iz leta v leto zatrjevala, v tisti vasi živi preveč državljanov srbskega rodu, moramo naseliti več Slovencev tja. To bi se nam zdelo šokantno. No, velikemu delu družbe nažalost ne, ampak nekaj tazga bi bilo popolnoma nesprejemljivega, neciviliziranega, ostanek zločinskega 19. stoletja. Ker to dela Izrael iz več razlogov, en je, se mi zdi, pomemben je ta, da so muslimani v zahodni diskurzu tako dehumanizirani, tako razčlovečeni, tako pravzaprav iz njih smo naredili v tem duhu orientalizma karikature od ljudi in jih tako tudi dojemamo. In se nam zdi kar nekako prav smiselno, da se njih mogoče malo zadržuje. Veste, oni so vse lahko nevarni in tako naprej. In Izrael recimo praktično vse vlade uporabljajo dobesedno izraz demografska grožnja, demografski problem, demografska bomba, ko govorijo o palestincih. O državljanih, ne o nedržavljanih, o državljanih, torej o državljanih svoje države govorijo kot o demografskem problemu. To je pravzaprav v srcu celega problema, iz tega izhaja ta koncept Izraela kot judovske države, ki jo mnogi mediji, vključno Slovensko tiskovno agencijo in številni drugi uporabljajo povsem po neki inerciji, povsem brez premisleka, kaj pravzaprav to pomeni, ampak sam izraz Izrael kot judovska država, to je, po mojem mnenju, to je pravzaprav bistvo, vir, začetek vsega, iz česar potem vse izhaja. In okupacija je mogoče samo zdaj zadnja manifestacija tega, ampak preden je šel Izrael v okupacijo, je podobne stvari izvajal znotraj meja iz leta 48. Kristina Boboris odgovarja, da nam samo na prihodnja vprašanja in še širše, tako da bomo pač odlična poznavalca, tako da bom jaz malo poskušala nas nazaj vračati kdaj. No, morda, seveda, ne da pri medijskem poročanju, kako ravno ignoriranje tega nekega zgodovinskega konteksta, političnega konteksta, kako to vpliva na oblikovanje javnega mnenja. Vem, da je pred nekaj leti bila izpeljana ena raziskava v Veliki Britaniji, kjer pač, ko so spraševali ljudi o Palestini, pač 43 ljudi sploh ni vedelo, zakaj se gre, mislim, sploh ni imelo pojma. Bi bilo to pri nas danes podobno, pa morda tudi zaradi tega me zanima, ker pretežno, ne,
ko zasledimo poročanje o dogajanju, se prikazuje vedno, se strani v spopadi vedno prikazujeta kot Izrael, mislim vedno pogosto, no, kot Izrael in Hamas. Se pravi, veliko krat, kot da ni palestinskega ljudstva, ampak je Hamas tisti in seveda Hamas je vedno predstavljen oziroma pretežno kot teroristična organizacija. Ali pa se dogaja, da se izvaja, ravno dokaj si omenil, morda na nek religiozni konflikt med Judi in pa muslimani. Morda to še nek komentar. Jaz to resni, mislim, odgovora na to, koliko ljudi v Sloveniji, koliko natančno pozna, v resnici ne upam, mislim, kakorkoli predvidevati ali pa ugibati, da je verjetno marsikdo tudi zaradi tega, ker je izraelska zastava tako vidno plapolala poleg slovenske in evropske na vladni palači, mogoče ve, da tam nekaj obstaja. Koliko natančno razumejo problem Palestine, oziroma zločine, ki se tam dogajajo dnevno, je verjetno, mislim, tako še teže vprašanje. Jaz mislim tudi, da marsikomu je težko to razumeti ali pa težko sprejemati to, kar je sama ta misel, ne? Da se to vsak dan dogaja, da tako trpljenje tam pravzaprav poteka vsak dan, da ljudje ne morejo iti, ne vem, v bolnišnice, ne morejo iti se šolati, ne morejo iti obiskati prijateljev, zaradi tega, ker ne zato, ker živijo predaleč, ker živijo mogoče par kilometrov stran, ampak zaradi tega, ker Izrael se odločil mes pač postaviti eno vojaško točko in tist dan ne spušča nikogar mimo. Hkrati pač prihaja v bistvu tudi do te namerne izraelske politike nadlegovanja in v bistvu poskušanja začenjanja spopad, reakcij, no, strani palestincev. Torej, da zanalašč v bistvu mlade otroke areterajo, jih zaslišujejo, zahtevajo od njih določene informacije. Ampak zdaj sem popolnoma zašla. Tako da, kaj je bil še ta drug del? Religiozni konflikt. Mislim, kar se meni tekle sicer zanimil, je tudi ta del, da Palestina ni samo muslimanska država. Ne. Palestinci so tudi, ne vem, kristjani, ampak jaz mislim, da sploh, predvsem so ljudje, mislim, ne glede na to, kaj verjamejo ali pa kaj ne verjamejo. In so izjemni ljudje, ki veliko znajo, so šolani in mislim, da ta del se pač pozablja, ko se poskuša jih na nek način zreducirati. Na, ali so to politične stranke, ali so to samo konflikti, neko nasilje ali kakorkoli. Zdaj, zakaj? Zanimivo je, ne, da je tak fokus na Hamasu, da bo tudi, mogoče, ne vem, Boris znal tudi bolj povedati, kaj so interesi Izraela prav ravno pri fokusu na tem Hamasu, ampak mogoče, kar se meni zdi pomembno je, ne, da že 15 let v bistvu pa obstaja poziv civilne družbe palestinske, ravno k bojkotu deinvesticijam in sankcijam, ker so takrat oni v bistvu že ugotovili, da pravzaprav niso predstavljeni v nobeni od političnih opcij, in so se odločili, da poskušajo sami na nek način pojasniti, kaj so tisti interesi, ki si jih sami želijo, da bi se jih uresničevali, in to je spoštovanje mednarodnega prava, kar pomeni prenehanje okupacije, prenehanje razlaščanja, priznanje pravic, predvsem tudi pravic beguncev. In zato, ne, so pozvali na nek način, ker so se zavedali lastne pozicije pod nadzorom Izraela, pomoči oziroma solidarnosti tudi pravzaprav celotnega sveta. Ne? Torej, da bojkotirajo, da deinvestirajo, da se konc koncev tudi sankcionira Izrael, če je potrebno, da se pravzaprav te kršitve mednarodnega prava končajo. In jaz mislim, da tukaj vsekakor premal se govori o tem. V resnici BDS je nekaj, česar jaz mislim, da se marsikakšen novinar mogoče celo zavestno ali pa podzavestno izogiba, ker obstaja zdaj tudi grožnja, da ga Izrael ne spusti zraven, da je označen za antisemita, da oni, ne, o BDS-u mislim, da govorijo kot o legal warfare, torej legalnem načinu bojevanja in še druge. Mislim, ko vedno izraelska, ne, govorica vse poskuse pravzaprav angažiranja, predstavljanja njihove izkušnje
situacije pravzaprav zvedajo vedno na neko obliko vojskovanja. Ne? Ali je to pravno vojskovanje, ali je to medijsko vojskovanje, vedno gre za nekaj nasilnega, kljub temu, da velikrat tega sicer ne vidimo ponovati na slikah, protesti potekajo mirno. Ne? Res pa je, da tisto, kar ponovati potem pride na naslovnice časopisov ali pa v novice, so ravno momenti, ko pa pride pravzaprav tudi do nekih trend, do nekega nasilja, izbruha. Tako da, ja. Na začetku se vprašala, kako slovenska javnost recimo razume ta konflikt. In je Kristina rekla, da ne upa odgovoriti, ampak jaz upam odgovoriti, špekuliram seveda. Ne vem, mislim, ne poznam raziskav na to temo, mislim, da niti niso delane seveda. Ampak bi rekel, da relativno slabo. In zato smo seveda krivi mi. Mislim, ni vlada kriva za to. To smo, mi smo krivi, mi, mediji, novinari. Slabo razlagamo te stvari. Zdaj se v zadnjih napadih na Gazo, ki so potekali, mislim, na 11 dni. Ne vem, če sem enkrat spremljal sem na javni televiziji redno, ampak vsaj periodično, no, ta dnevna poročanja o dogajanju. Ne vem, če sem enkrat slišal izraz okupacija. Mislim, da niti enkrat nisem slišal tega izraza. Torej, niti tega najbolj očitnega dejstva se ne postavi kot kontekst. In seveda je popolnoma jasno, da javnost potem, ko gleda rakete iz ene strani, pa gleda bombe iz druge strani, ne ve, kdo je zdaj žrtev, kdo se brani pred kom. Navaja se pravzaprav konstantno to izraelski narativ, Izrael ves čas ustraja, mi se imamo pravico braniti in seveda ZDA in vse evropske države, predvsem Nemčijo na čelu, ponavlja dobesedno ta isti stavek, Izrael se ima pravico braniti. Ja, ampak če bi ta stavek nadaljeval po nekem naravni logiki, bi se mogli glasiti, ali se ima Izrael pravico braniti kot okupator na okupiranem ozemlju. Če bi sam ta stavek končal, bi se zgodba povsem spremenila. Tako da tukaj mislim, da je velika neka toksična mešanca nerazumevanja tega dogajanja, neke, bom rekel, čist lenove, delček propagande in tudi mogoče malo neke zlobe, neke, bom rekel, ki izvira iz islamofobije oziroma iz rasizma. Mislim, seveda, do Palestinca. Tako da tukaj imamo mi največjo odgovornost, se mi zdi. Ja. Hamas? Ja, ampak rad bi to speljil literarno nekako, rad bi nek dramaturški lok porabil, pa mi ne bo rad. Ne, ampak ti si vprašala glede dojemanja javnosti pa? Izrael, Hamas na eni strani. Aha, kako se razume ta konflikt med Izraelom pa? Mislim, da je Hamas na eni strani, zakaj ne Palestinci. Izraelu je uspel pravzaprav palestinska ozemlja razdeliti, pravzaprav, Izrael je v prvi vrsti uspel iz medijskega narativa izključiti izraz Palestina. Pravzaprav ne govorimo sploh o Palestini, govorimo o palestinskih ozemljih. Palestina, vemo zakaj, zato ker Palestina obsega in Izrael in palestinska ozemlja. In že samo po sebi implicira vir problema. Kje je zdaj Palestina? Zakaj je bila Palestina prej taka, zdaj je taka, razdeljena? To potem odpira neprijetno vprašanje. Tako da gremo reči palestinska ozemlja, deluje malo bolj divje, malo bolj barbarsko, malo manj urejeno, malo manj politično deluje, brez nekih pravic. In v Gazi je zaradi na volitvah leta 2006 Hamas je akronim za islamsko uporniško gibanje, se prvič odločil iti na volitve za palestinski zakonodajni svet. Leta 2006. Predtem so zavračali sodelovanje v teh procesih, češ, da bi s tem implicitno priznavali Izrael, kar ga, in tudi sami pravzaprav na nek način to priznavajo, ker priznavajo pravzaprav, da te volitve potekajo in se nanašajo samo na ozemlja, torej Gazo, Zahodni breg in Vzhodni Jeruzalem, ne pa na celotno Palestino, kar uradno še vedno trdijo, da je njihov namen osvoboditi celotno Palestino. Ampak v tem duhu so pragmatični in so se podali na volitve in presenetljivo zmagali. In to so bile volitve, ki jih je Zahod sam in ZDA in Evropska unija so jih označili za demokratične in za poštene. Do trenutka, ko je bil razglašen Hamas za zmagovalca. Kar naenkrat je sledil šok,
In je predvsem ZDA pomagala Izraelu oborožiti Fatah, dodatno oborožiti Fatah. Fatah je bolj sekularno, starejše rivalsko gibanje rivalsko gibanje Hamasu, ki je pravzaprav v zadnjih 30 let sinonim za korupcijo, nesposobnost in pravzaprav v zadnjih desetletjih za kolaboracijo z izraelsko okupacijo. Oni so dobesedno postali palestinska palica izraelske okupacije na Zahodnem bregu. In so hotel pregnati Hamas med tem, ko je prevzemil pravzaprav vzvode te delne moči, ker ne bi rad kompliciral preveč, ampak zadeva je zelo enostavna, ima pa zelo, v osnovi je ta zadeva zelo enostavna, ampak ima zelo kompleksne lejerje, zelo kompleksen pravzaprav neka mreža nadzora, ki se vzpostavlja, ki je Izrael začel izvajati. In treba posebej razlagati problem ljudi v Gazi, problem ljudi na Zahodnem bregu, problem ljudi, recimo, ko smo na Zahodnem bregu znotraj Hebrona, ki je spet poseben primer. Vzhodni Jeruzalem je čist spet tret primer. Ljudje nimajo državljanstva, Palestinci imajo pa status rezidenta. Ampak če zapustijo vzhodni Jeruzalem, jim Izrael lahko po njihovih zakonih odvzame status rezidenta in se človek nikoli ne more več vrniti v mesto, kjer je bil rojen. Ampak za vse velja pravzaprav ista zgodba. Samo Izrael je začel vajati administrativno, jih je razbil na več delov. In je zato izpade zadeva zelo, zelo kompleksna. In Izrael je pravzaprav v 80-ih letih, na koncu 80-ih let, aktivno pomagal Hamasu pri razvoju njihove na začetku predvsem socialne mreže, to pomeni socialna pomoč, delo v džamijah in tako naprej. In Izrael je tle zelo aktivno in zelo proaktivno pravzaprav pomagal Hamasu prek omogočanja financiranja, prek omogočanja vzpostavljanja mreže, ker ne smemo pozabiti, Izrael ima popoln nadzor, to pomeni popoln nadzor v Gazi. Izrael, ne samo ljudje govorijo, da Gaza ni več okupirana od leta 2005, ko Izrael umaknil svojih 8000 naseljencev in tanke in džipe in vojake iz Gaze. Ampak ohranil je nadzor nad mejami, popoln nadzor, razen tist mali košček z Egiptom, ampak Egipt je izraelski zaveznik, tako da pravzaprav nadzira tudi tist del. Nadzira ozemeljske vode, nadzira zračni prostor. Ne samo to, to bi bilo še nekako razumljivo, pač ja, okupira to zemlje, ampak Izrael ima Izrael je tisti, ki ima civilni registar prebivalstva v Gazi. Če ste spremljali kaj medije, ste slišali zdaj v maju, ko je Izrael bombardiral, kako so mediji pojasnjevali, ok, ja, Izrael je bombardiral tisto stolpnico, ampak prej je obvestil klical je recimo upravnika stavbe ali pa klical je posamezne ljudi, ki tam živijo. Ja, kako je klical, koga je klical, kako je vedel, kdo kje živi? Vse ve, za vse ljudi ve, kje živijo, s kom živijo, s čem se ukvarjajo, nadzor je popoln. Tako da Hamas je nastal pravzaprav z dovoljenjem Izraela. Zakaj? Zato, da bi oslabil Fatah, da bi urinil v palestinsko svobodilno organizacijo PLO, nek, bom rekel, islamistični, ne tujek, ampak rivala Fatahu. In ta rival je ratu premočen, pravzaprav ustraja ves čas na odporniškem gibanju, kar Fatah ne več, že nekaj časa, in zato ga je treba držati ves čas pod nadzorom. Ne želi pa Izrael seveda Hamasa uničiti. Izrael se zaveda, če prihajajo razni interni pogovori, interni dokumenti izraelskih vojaških, predvsem vojaških oblasti, kjer oni priznavajo, da ne smejo pustiti Hamas, da propade, ker kdo bo sicer nadziral ta 2 milijona ljudi, ki živijo na tem zelo majhnem pasu. Če Hamasa tam ne bi bilo, bi kar naenkrat Izrael moral začeti izvajati zdravstvo, kar bi po mednarodnem pravu itak mogel. Mogel bi skrbeti za šolstvo, mogel bi skrbeti za pač vse, kar je treba početi na nekem ozemlju. Tako da Hamas je zelo primeren nasprotnik za Izrael, kar se ga da zelo zlahka demonizirati. Že na začetku zato, ker gre za islamistično gibanje, kar je v zahodnem diskurzu pravzaprav ekvivalent džihadističnemu gibanju. In pač, ko imaš ti enkrat Hamas za nasprotnika, so vsa sredstva dovoljena. Rečeš, to stavbo tle, mladinski center, ja, to samo piše mladinski center gor, ampak pravzaprav v tretjem nadstropju so pa tle delovali Hamasovi obveščevalci. In stavbe ni več.
Če to ne bi bil Hamas, če bi to bilo nekaj drugega, nekaj mogoče malo bolj sekularnega, malo bolj mehkega, ne vem, mogoče ne bi mogel tega tako početi. Tako da Hamas je za njih izjemno sodelavc pravzaprav. Jaz zdaj, na primer, spet v kontekstu medijev, vemo, na primer, da je pač lastništvo medijev zelo vpliva na poročanje. Tako da, na primer, kar se tiče tukaj poročanja o dogajanju, imamo po eni strani lastnike, po drugi strani vemo, da deluje zelo, mislim, skoraj da povsod na vseh ravneh življenja nek močan lobi proizraelski, v Bruslju je zelo močan proizraelski lobi in veliko novinarjev izpostavlja, da je pod pritiskom, kadar poroča o tem, kaj se dogaja v Palestini oziroma palestinskih ozemljih. Tukaj, ko sem vam nekaj izhodišča poslala, sem malo raziskovala in so leta 2019 so se novinarji britanski na eni konferenci dobili na Škotskem, kjer so prav konferenco posvetili poročanju o izraelski okupaciji in so pač novinarji oziroma bolj freelance novinarji, ki so pisali za The Guardian ali pa Independent in tako dalje, povedali, da so pač takrat, ko so hoteli poročati neposredno iz Gaze, da so jih uredniki veliko krat so bili zelo nevoljni, potem pa so jih popolnoma zatrli in ustavili. Tako da pač ta nek diskurs, zelo prečiščen diskurs, ki teži k uravnoteženju, je pač veliko krat tudi to, da so novinarji, čeprav si želijo poročati, so pri tem ustavljeni. Pa po drugi strani pa se pojavlja tudi neka teza, da naj bi novinarji zaradi tega, ker naj bi bil ta problem tako zelo kompleksen in globok in sploh ne vemo, kje je začetek in tako dalje. Enostavno bila taka tema, ki je, s katero se medijem zdi, da pa to so že prezasičeni s tem, da so pač ene teme aktualnejše, da pač imamo v Siriji in Jemnu bolj krvave konflikte, o katerih je bolj vredno poročati. Se pravi, po eni strani imamo to tezo o nasičenosti in dolgotrajnosti konflikta in zaradi tega mediji nočejo o tem poročati, na drugi strani pa vemo, da so izpostavljeni velikim pritiskom, kadar želijo o tem poročati. Je to enako, na primer, pri nas? Se pri nas soočamo? Se soočate novinarji in novinarke s temi pritiski ali pa s to logiko domnevnega prezasičenja? Ja, jaz mislim, prezasičenost vsekakor, jaz mogoče sicer bolj kukor z poročanjem iz Palestine, to se spomnim tudi na primeru, recimo, ko so prihajali begunci v Slovenijo, je pač prišlo do te točke. Kar se mi zdi, mogoče pa že prej, tudi smo se pogovarjali, kar manjka pa tudi v naših pogovorih, tudi to, da mi dva dve danes tukaj sediva, jaz mislim, so glasovi Palestincev. Pa hkrati se mi zdi, da v resnici v Sloveniji vendarle v zadnjih letih je več palestinskih ali beguncev ali pač oseb za izkušnjo, relativno svežo in se mi zdi, da je tako izjemna škoda, da na nek način njim tudi ne znamo dati več besede in razumeti pravzaprav kakšna priložnost je, da lahko vključimo v našo družbo tudi njihove izkušnje, njihova znanja, njihova razumevanja situacije. Mislim, da tudi tukaj mogoče mi kot novinari pač smo odpovedali na nek način. Zdi se mi pa, da kar se tiče pritiskov, mislim, nedvomno. Jaz ne vem, če sem kdaj slišala, da bi palestinski predstavniki pisali na uredništvo ali pa kakorkoli imeli pripombe. Ampak tukaj gre enostavno tudi za boljšo organiziranost, ne, na nek način. In jaz mislim, da tukaj boljš kakor da tarnamo je, da se organiziramo in delujemo bolje in poskušamo pač zastopati in se boriti za pravičnost in spoštovanje mednarodnega prava na bolj učinkovite načine. To, zdaj, kar se lastništvo tiče, jaz to niti ne po moje znala toliko razlikovati. Mislim, da pa lastništvo, oziroma Boris mogoče bo znal to tudi boljš povedati, ne, glede na to, da dela na javnem mediju, ker vendarle naj bi bili mogoče razmisleki zadej za lastništvom drugačni,
kot pri zasebnih medijih, kjer je zagotovo, vsaj v Sloveniji verjetno prisoten tudi interes dobičkov, oziroma klikanosti prodaje oglasov. In tukaj se postavlja, jaz mislim, da vprašanje, kaj pa širše od teme v resnici pač poročanja o Palestini, o tem, kako oziroma a nam je v interesu kot javnosti zaščititi resno poročanje medijev, ki ne služi temu, da zabava, ne, bralce in bralke, ki ne služi temu, da pritegne pozornost, da klikneš, pa ugotoviš pravzaprav, da si razočaran in da ne dobiš pravih informacij, da bi bolje razumel družbo, v kateri živiš, ampak te samo še bolj zmede ali pa zafrustrira, ker se ti zdi vse pač nerazumljivo in nesmiselno. In na kakšen način se lahko pravzaprav borimo, torej, oziroma organiziramo za novice in za medije, ki torej delujejo z namenom širjanja zgodb, ki ne služijo depolitizaciji in izključno samo zabavi ljudi. Pritiski, vsaj v mojem primeru, so obstajajo, ampak so znosni, ne bi sploh, ne vem, če bi jih zdaj označeval za pritiske, ampak bolj bi rekel nestrinjenja, v redkih primerih pride do nekega nasprotovanja in tako naprej, ampak to bi jaz bolj, ker delam na javnem mediju, ne bi tega pripisal lastništvu, mi grede hvala vam za podporo, vsi smo lastniki RTV-a. Ne bi pripisal lastništvu ali pa tem nekim lastniškim strukturam in odnosom, ampak bi, zdaj bi rad govoril na splošno medijih, ne o RTV-u. Mislim, da velik del nasprotovanja, ali pa tudi bom rekel nekim uredniškim pritiskom, kolikor sem seznanjen s temi stvarmi, izhaja v veliki meri bom rekel, nekega občutka, neprijetnega občutka, ki ga imajo novinarje ob tej temi. Ker te avtomatsko, če želiš, bom rekel, čim bolj korektno poročati o tem, te neizogibno na prvi pogled postavi na neko pozicijo. Če poročaš o kršitvah mednarodnega prava, si označen za propalestinskega novinarja. In to je neka, bom rekel, to se označuje seveda kot stigma. In v izogib temu, da bi bili novinarji stigmatizirani, da bi bili označeni kot aktivisti, da bi bili označeni kot pravzaprav medijski delavci za eno stran proti drugi strani in tako naprej, se večina, na pamet govorim, ampak velik del novinarjev enostavno odloč delati bodi si po inerciji, to pomeni, to, kar je ustaljeno, terminologija, ki je že ustaljena, bodi si prenašajo zgolj novice velikih tiskovnih agencij, velikih medijev, ki pa imajo zadi ideološke interese in veliko bolj, bom rekel, veliko bolj ukoreninjeno nerazumevanje ali pa namerno nerazumevanje pravzaprav. In ko prinašamo njihovo poročanje po tej inerciji v slovenski prostor, samo pravzaprav reproduciramo to zmedo. In na nas je kot novinarjih, in to velja seveda za vse podobne teme, recimo podobna stvar je rasizem v slovenski politiki. Kdo od televizijskih novinarjev kdaj televizijo spostavljam kot nek pomemben vizualni medij, drugače da imamo novico, če vidimo pogovor, kdo od televizijskih voditeljev je Janšo na štiri oči v studiju soočen z njegovim rasizmom, ki je v nebo vpijoče, ki je očitno, ki je pravzaprav del, sestavni programski del njegove politike, njegovega razmišljanja. Njegova politika temelji na rasizmu. Kdo ga je kdaj s tem soočil? Ljudjem je nerodno, novinarjem je nerodno izpostaviti to temo. Nerodno je človeka gledati oči in reči, to je rasistično, kar ste ravno kar povedali. Zato, ker tudi sami se ne ukvarjajo s tem vprašanjem, sami ne znajo, niso občutljivi za vprašanje rasizma, niso občutljivi za razne ali za nijanse, ne znajo ga zaznati, ne znajo razumeti implikacij, ne zanima jih. In podobna stvar oziroma identična stvar se dogaja na vprašanju izraelsko-palestinskih odnosov, ki je pravzaprav v samem viru rasistično vprašanje. Vprašanje Izraela, ki se je vzpostavil kot rasistična tvorba, načrtno izključujoča do nejudovskega prebivalstva.
Tako da velik del tega, teh pritiskov ali pa teh nestrinja, nerazumevanj bi jaz pripisal bolj kot te neki, bolj kot namernemu oviranju dela novinarjev, bi pripisal v veliki meri temu občutku nerodnosti, občutku neprijetnosti. Ljudje se neradi soočajo s temi neprijetnimi stvarmi. In na tej točki moramo kot novinarji pač, jebi ga, malo se moraš izpostaviti, malo moraš ustrajati. Tebi je nerodno, uredniku je nerodno, kolegu je nerodno, ampak nekako skozi dialog, skozi ustrajnost skušaš nekako pokazati, da gledaj, to je pomembno, kar počnemo, kar pišemo. Nismo tle zgolj, da reproduciramo diskurs centru moči, ampak da ga filtriramo, da ga postavljamo pod vprašanje in tako naprej. Tako da, ja. Mi pa jaz mogoče tukaj sem še nekaj dodala, ker pa me v bistvu zabava oziroma mi je bilo zanimivo, no, ker je pa tudi novinarski kolega sicer z radija pred kratkim upozoril, da je pač naletel v bistvu na primer tega, da je, ne vem, najprej bral o ilegalnih migrantih in potem obrnil pač, ne, par strani naprej in bral kritičen intervju z raziskovalko, ki pač izpostavlja ravno na nek način govorico, ki se uporablja v medijih. In ne, on je rekel, da mu ni jasen, kako lahko pravzaprav uredniška politika kaj tacga dovoli. Jaz te mislim tako, moj občutek je, da to nam absolutno manjka. Ne. Manjka pravzaprav, ne vem, to, da se mogoče novinari ali pa da se uredništva usedajo skupaj in da se določi uredniško politiko ali pa jasno opredeli uporabo nekaterih izrazov, pa tukaj ne gre v bistvu za cenzuro, ampak gre sem za konsistentnost glede nekaterih stvari, ker je, jaz mislim, da ravno to, kar je Boris upozoril, ne, ker mediji ne producirajo samo jezika, ki v resnici razčloveči in prihaja iz centrov moči. In to se mi zdi izredno pomembno in to smo izgubili na marsikaterem področju, ne samo na področju poročanja oziroma govorjenja o tem, kaj se dogaja v Palestini. In mislim, da smo izgubili v veliki meri to tekom debat in predstavljanja idealov objektivnosti. Ne. Ja, pomembno je, da novinar sliši oziroma gre na teren in sliši vse strani. Ne. Pa mora ugotoviti tudi, kaj točno zdaj je slišal, kdo je strokovnjak za kaj. Ne moreš, mislim, nekdo, ki je fizik ali pa profesor na fakulteti, te enostavno ne bo pojasneval, kako se lahko humano, ne vem, ne, zakolje prašiča ali kaj s tem kaj. Mislim, tako, skratka, moraš vedeti, s kom imaš opravka, kdo ti kaj razlaga in koga vprašaš kakšno vprašanje. In to je potem novinarsko delo. Ne. Ti ve, mislim, novinar je vedno tisti, ki pove zgodbo in vedno je na nek način to njegovo stališče. Bralec, jaz mislim, tudi vsak mu je jasno, ne, da bere pač pripoved nekoga, ki je nekje bil in nekaj videl. Potrebuješ pa tudi v resnici urednike, ki so dost razgledani in na nek način pozorni, da sledijo temu, kaj je povedano in preuprašujejo, a so pravzaprav vsi argumenti postavljeni. In hkrati potem skrbijo za neko celostno sporočilo, ki ga tudi dajejo bralstvu in s katerim v resnici vzpostavljajo tudi lastno na nek način in avtonomnost in avtoriteto v očeh bralcev ali pa gledalcev, pri tem, da so dosledni pri uporabi, ne, besed in se zavedajo. Mislim, da tukaj, ne vem, gre mogoče spomen tudi Radio Študent, mislim, da je sodeloval v enem projektu Respect Words, ne, spoštovati besede, kjer je bil pravzaprav ki je bil sredotočen ravno na to, kako, katere besede uporabljamo, kaj posvojimo od politikov in potem slepo pač uporabljamo, sledimo in koliko zelo lahko besede pač prizadanejo, razčlovečijo, odozamejo na nek način individualnost človeku, posamezniku. Super, ja, mi v naši organizaciji izvajamo tudi delavnice kritične pismenosti, kjer je veliko krat izvajamo kritično diskurzivno analizo, na primer različnih člankov ali pa drugih besedil, no, in pač podarjamo res ta pomen uporabe besed. Se mi zdi ključno, to se mi zdi super, da to izpostavljate. No. Kaj pa, mogoče, če se še dotaknemo malo socialnih omrežij, vemo, da Facebook je tudi ena taka stvar, ki je lastnik Facebooka, Facebook kot socialno omrežje zelo aktivno tudi v tej zgodbi. Vemo, da
se poskuša redefinirati, oziroma ne, če se že je, tudi pojem sovražnega govora na Facebooku, kjer bi lahko hitreje nekoga označil za antisemita. Kako pa se lahko s tem spopadamo? Jaz nisem na Facebooku in pol te stvari spremljam zelo zgolj posredno, ampak konkretno glede te stvari se nisem poglabljal, tako da ne bi ti znotle. Ampak je pa stvar, o kateri se veliko govori, aktivisti se veliko pritožujejo, da vsaj, tako bom rekel, to je to, kar, to so te glasovi, ki prijajo do mene, se pritožujejo, da se pro-palestinski alt-tweeti, ampak predvsem zapisi na Facebooku in na Instagramu. Instagram mislim, da je postal last Facebooka, ne? Če se ne motam. Ja, je del Facebooka in je pravzaprav to ena ista politika. Zginjajo zapisi, hashtagi se ne širijo, kot bi se mogli in tako naprej, tako da je absolutno to. Ja, jaz tudi v resnici poznam predvsem situacijo, kar se tiče tega področja iz opozoril, ki prihajajo strani večinov palestinskih aktivistov, ki so doživeli tudi to, da se pravzaprav je, ne vem, samo njihovo obveščanje ali pa fotografije iz nekih protestov maknili, ker ne bi to, ne vem, pozivalo k nasilju, kljub temu, da so, ne vem, mogoče protesti bili v tisti točki še popolnoma miroljubni. Tako da, kar se meni zdi tukaj pomembno vse je tudi dejstvo, da marsikdo tudi mogoče od palestinskih aktivistov vsem poudarja tudi občutek, da so internetna omrežja omogočila, da več zgodb oziroma več glasov pride skozi. Res pa je tudi to, in tukaj jaz mislim, da se pa lahko vsi učimo, ne, da je ta občutek svobode, predvsem pa enakopravnosti na teh omrežjih, zelo navidezen. Ne. In samo do neke točke, ko se nekaj ne zgodi oziroma se neki interesi ne ogrozijo preveč, kot se zdi zdaj. Tako da ne poznam pa tudi jaz to v bistvu situacije dovolj. Kar vem oziroma kar sem slišala je to, da se ljudje se učijo, vzpostavljajo se nove internetna omrežja ali pa nove internetne povezave, zavedajo se, da se vsemu sledi, iščejo pa nedvomno načine komunikacije, ker vejo, da so te informacije tudi moč. In meni recimo zelo zanimivo je bilo, sem se letos pomlad imela priložnost pogovarjati z Gado Karmi, ona je palestinska zdravnica, ki sicer zdaj celo življenje bolj ali manj, pa čist, njena družina je bila leta 48 prisiljena zapustiti Jeruzalem. Ona je potem oziroma celo življenje živi v Veliki Britaniji, kot zdravnica se je pa vrnila tudi in v Palestino in v Libanonu je delovala. Ona je rekla, da ne, je zelo pomembno, da danes pravzaprav prihaja tudi do tega, da oziroma kar rečemo Palestinci, ne vidimo nujno vedno samo nekoga opasanga z, ne vem, ne, samomorilskim bombnim jopičem, ne vidimo nekoga, ki je nasilen in kriči. Zdaj, meni sicer tako na nek način, ne, žalost, ne, so te fotografije fantov s fračami in kamni, ampak ne, tudi oni na nek način, če so fotografirani kot glavni objekt, so tisti, ki napadajo, ki so aktivni. Ne vidimo pa v resnici na drugi strani oklepnih vozil, tankov, izraelskih vojakov, oboroženih z brzostrelkami in vsem ostalim, ki so na drugi strani, ki postavijo v resnici, ne, tisto fračo v neko žalostno, ampak krati tudi izjemno zgovorno sliko želje po svobodi, po pravičnosti, po tem, da se niso pripravljeni podrediti. Ne. Ampak Gada Karmi je pač rekla, niso samo te slike. Zdaj so Palestinci tudi, ne, mlade študentke antropologije, mlade sociologinje, ki se ne tepejo, ampak ki stojijo pred izraelskim policajem in se nočejo premakniti. Ne. So palestinske novinarke, ki enostavno samo poročajo in želijo dobiti odgovore, pa jih potem izraelski vojaki recimo, ne vem, nasilno odpeljajo in zaprejo, kar se je zgodilo pred kratkim v Sheikh Jarrahu v vzhodnem Jeruzalemu.
Tako da ne, ta podoba v resnici, ki ste se jo videli prej tudi že dotaknila s Hamasom, torej da so Palestinci izključno neka verska skupina nekih verskih fanatikov, ki so zavezani oziroma že urojeni z ne vem, ne, nasiljem in terorizmom. To ni slika, ki je resnična in tudi vse manj je slika, ki jo ljudje poznajo. Vejo, da situacija tako zelo črno-bela pa tudi ni. To bi, prej sem se spomnil, pa sem pozabil moment, ko govorimo o medijskem poročanju, o dogajanju, o tem, da recimo treba Palestincem dati glas, da oni povejo, kaj se njim dogaja. A si predstavljamo, ker mislim, da analogije zelo olajšajo razumevanje razno raznih tem, ta, če sprejmemo, da je kompleksna, v redu si lahko pomagamo z neko analogijo. A si predstavljamo, da bi mediji poročalo o rasni segregaciji v Ameriki do 60-ih let, ne da bi enkrat dal besedo temnopoltemu Američanu, da pove, kaj doživlja, kako je diskriminiran in tako naprej. In da bi izhajal pravzaprav iz stališča, da je rasna segregacija, ok, mogoče neprijetna v praksi, ampak vendar je to neka uradna politika države, ki je naša zaveznica in jo moramo nekako sprejeti. In na ta na identičen način mediji, bom rekel, novinari in novinarke podzavestno sprejemajo izraelsko okupacijo. In govorimo o okupaciji, ne govorimo o kolonizaciji desetletni pred tem, ne govorimo o etničnem čiščenju znotraj Izraela in tako naprej, ali pa o sekundarnem, terciarnem položaju palestinske državljane v Izraelu, ampak samo o okupaciji, ki je pravzaprav tako jasno vprašanje, tako neproblematično, jasno, mednarodno pravno, stokrat definirano, analizirano, dokumentirano. In tudi glede tega obstajajo neki notranji, interni boji, pomisleki, joj, ja smem to napisati, zakaj recimo se izraelske sile, izraelska vojska na Zahodnem bregu ne označuje kot okupacijska sila? Zakaj ne bi mediji pisali, izraelske okupacijske sile so ustavile, ne vem, ali pa so aretirale tok in tok? Tukaj ne gre za interpretacijo. To ni neka moja interpretacija, s katero bi želel izrecno podpreti Palestince. Ne, ampak gre za enostavno faktičen opis. Uporabljajo varnostne sile, ne? Predvsem se uporabljajo varnostne sile, uporabljajo se izrazi, kot taki sterilni izrazi, kot so napetosti, spopadi in tako naprej. Ki pravzaprav služijo zgolj temu, da se lahko sam pretvarjaš, da si poročil, medtem ko nisi naredil nič razen zamegljiv, razen ustvaril dodatno zmedo, konfuzijo in se seveda pri tem pasivno postavil na stran tistega, ki zatira. S takim jezikom se odločaš, na kateri strani si in si na strani zatiravca. Tako da, ja, mislim, tukaj imamo novinar in novinarke veliko odgovornost in predvsem moramo pre sebe preščistiti, do sebe biti pošteni in, ja, in nehati bežati pred nekimi očitnostmi. Tu sem se zdaj spomnila, ker imamo, se mi zdi, podobno situacijo, da mediji zelo, pač, ne, kako se Assange na primer piše in temu, kar se njemu dogaja, pač praktično ni nekega poročila v mainstream medijih ali pa mediji se novinarji, novinarke se nekako ne postavljajo v bran. Pa se mi zdi, da tukaj morda, da je podobno, ker letos maja je torej tudi Izrael bombardiral kar nekaj pisar mednarodnih medijev, pa tudi lokalnih medijev v tem napadu in je Novinarji brez meja organizacija je poslala generalni tožilki Mednarodnega kazenskega sodišča en dopis nujen, da naj uvede preiskavo v to ravnanje. Se mi zdi to smešno, da kljub temu, da so mediji, novinarji, novinarke, da ste ves čas pod ali delate v nevarnosti, ali da so pod pritiskom, da pa vseeno kolegi na drugi strani tega ne prepoznavajo. Oziroma smo spet pri tem vprašanju torej občutka nerodnosti ali neprijetnosti, kljub temu, da gre za stanovske. Jaz sem sicer do te stanovske solidarnosti imam bolj ciničen nek odbijajoč odnos. Mislim, itak seveda treba biti solidaren, ampak zakaj je lahko novinar solidaren s kolegom novinarjem? Ne more biti, pa ne sme biti pravzaprav solidaren z nekom, ki je očitna žrtev zatiranja. Tako da ta solidarnost med novinarji je meni, ok, mislim samo omejena neka stvar, ampak ne bi jaz iz tega delal. Mislim, to je moja, na živce mi gre, no, vsakeč, ko se kot ko dvigujemo svinčnike v zrak in se borimo za, se spomniš tiste akcije. To mi je malo, meni je nerodno, ko to gledam, no, ker se mi zdi, da sami se
slikamo neko podobo sveta, v kateri smo mi pomembni, vplivni, ne, pa ne, mi nismo tle pomembni. Ampak ja, Izrael je dobesedno bombardiral vsaj dve stolpnici, v kateri so delovali mediji, v drugi stolpnici, mislim, da gre za 13-stolpno stolpnico v centru Gaze, v kateri sta delovala tudi Al Jazeera, ki je pomemben regionalni in tudi globalni katarski medij, in Associated Press, ena največjih ameriških medijev, ameriška tiskovna agencija, izjemno vpliva na ameriški in globalni medij. Ni bilo sicer žrtev, ker je Izrael obvestil stanovalce oziroma upravnika stavbe in lastnika stavbe, da bo, mislim, v roku ene ure, da bojo bombardirali, in so mogli v roku ene ure, pravzaprav sred dela, so mogli novinari nehati, zdaj govorimo o novinarjih, kaj šele o stanovalcih, pač tam so ljudje živeli in so mogli, dobesedno izgubili so streho nad glavo za nič, in to v eni uri. Novinari so mogli prenehati svoje delo, manično so pravzaprav delali kopije teh posnetkov, video, audio, karkoli so imeli, slike, vse skupaj, na neke backup diske, da bi lahko vsaj nekaj povlekli van. Porušil so dobesedno, cel svet je gledal v živo, si lahko gledal prenos, kako izraelske bombe uničujejo stolpnico, civilno stolpnico v centru Gaze. Mimogrede, NATO je naredil isto leta 99 v Srbiji, ko je bombardiral poslopje javne televizije. Mislim, si predstavljamo, da bi v Ljubljani bombardiral, neka druga država bombardirala poslopje RTV. Mislim, to so stvari, ki so lahko sprejemljive samo, če te ljudi tam dehumaniziramo. Drugače ne moramo tega sprejeti. Ampak to bi rad sam povedal. Uničil so stavbo, v kateri je, mislim, na 15 let deloval AP, Associated Press. Pod pretvezo, da v nem tretjem ali četrtem nadstropju delujejo Hamasovi obveščevalci. Zato niso podali nobenih javnih dokazov in tako naprej. In tudi ne rabijo, ker noben od njih ne terja dokazov pravzaprav. Mislim, razen nas, nepomembnih novinarjev, ampak noben od tistih, ki ima neko močno zahtevo dokazov. Včeraj ali predvčerajšnjem sta se srečala v Ameriki izraelski veleposlanik v ZDA in direktor AP-a. In jaz sem sicer videl, ne vem, kaj se je zgodilo na samem sestanku, ampak videl sem to njeno srečanje, ki je bilo kordialno, ki je bilo prisrčno, ki je bilo kot, da sta se srečala dva frenda, ki se nista videla 5 let. Uničijo stavbo, v kateri delajo 15 let, ogrozijo njihovo delo, uničijo ne vem koliko njihove opreme in so še vedno pričakani kot neka normalna država, kot nek pravzaprav skor zaveznik. In to je zato, ker na Zahodu se Izrael, kot sem na začetku omenil, dojema kot naš sestavni del. Oni so mi. In zato do njih, Hamas niso mi, Palestinci niso mi, oni so drugi. Izraelci so mi. Oni so del naše kulturne sfere, naše politične sfere, zgodovinsko smo povezani. Oni so norma. Tako, ko je, bom rekel, bela barva kože na Zahodu norma, vse ostalo so odstopanja, tako je Izrael v tem kontekstu norma. In Palestinci so pravzaprav odstopanje. In to je velika napaka, ki jo mediji in novinari delamo, da nekako izhajamo iz pozicije naši, ne naši. Ne, ni naših. Jaz nimam, pravzaprav, mislim, v tem smislu nimam naših, nimam mojih, nimam tvojih. In ko se enkrat tega občutka rešiš, da si nekako, da pripadaš nečemu, je veliko lažje. Gledaš od zuni, veliko lažje nekako paziti. Vsaj to so moja osebna izkušnja. Veliko lažje nekako paziš ozorce, paziš, kdo je kdo, kdo je kaj počne komu. Ker če si del tega, če si intimno povezan s tem projektom, če se čutiš kot da je to, da pripada nam, našemu delu sveta, si težko kritičen, tako kot bi mogel biti. Ja, zdaj se počasi našemu pogovoru približujemo zaključku, pa bomo dali besedo še obiskovalcem in obiskovalkam. Samo še eno vprašanje, Kristina, ti si zdaj pred kratkim imela intervju z Liorjem v Mešancu, kjer so se dotaknila tudi tega vprašanja, med drugim nadzora, ki ga Izrael sedaj izvaja nad Palestinci, in tudi mehanizmi, ki jih izvaža. Zdaj, slovenska vlada, vemo, da prodaja ali pa podarja orožje Izraelu, vemo, da se verjetno policijski specialci urijo pri izraelski vojski. Ampak ali je, se pravi, poleg tega, kar Izrael počne v Palestini, ali se lahko bojimo tudi tega, kar izvaža?
kratek odgovor bi bil ja, nedvomno. Mislim, da tukaj pa se na nek način lahko vrnemo tudi k temu zelo staremu na nek način reku. Ne? Kršitve človekovih pravic kogarkoli drugega, kjerkoli na svetu, slej ko prej bo prišlo tudi k nam. Ne? Je grožnja tudi v bistvu temu, a se bo spoštovali naše pravice. Je pa mogoče tukaj nedvomno tudi en delček, ki lahko pomembno doprinese k razumevanju pravzaprav situacije v Palestini. Jaz sem šla pogledati pravzaprav za lansko leto številke. Izrael je 8. največji izvoznik vojaške opreme na svetu. Največ izvozi v Indijo, Azerbajdžan in Vietnam, kar se mi zdi, da je na nek način dost zgovorno, ker razen za Indijo, pa še tam lahko človek marsikaj še pomislek, mislim, skratka tako, ne zdi se, da so to neki biseri ne, demokratičnih ureditev, kjer se spoštuje človekove pravice. Kar Izrael je pa pravzaprav ta vojaška industrija za njih vsekakor postala pomemben vir tudi tako v bistvu ekspertize, kot tudi dobička. Temu, kar se reče v bistvu urban fighting oziroma nadzor nad urbanimi deli nad urbanim prebivalstvom oziroma deli mest. To so taktike, ki se jih v bistvu ponuja tako v Južno Ameriko, kot v azijske, kot v evropske države. V času, ko so begunci bežali v Evropo, če se spomnimo, mislim, da je Madžarska najprej poklicala v bistvu svetovalce iz Izraela, kako naj postavijo svojo ograjo, glede na njihove izkušnje na meji z Egiptom. Tako da v bistvu načini, kako Izrael nadzira, kontrolira in kaznuje Palestince, če ne sledijo pravilom, ki jih oni zahtevajo oziroma želijo uresničevati nad njimi, so že vse povsod okrog nas. Izrael temu tudi reče, da je to pravzaprav orožje, ki je že preizkušeno na terenu, preizkušeno pa je v resnici na Palestincih. In glede na ravno to, o čemer smo se pogovarjali nocoj, v resnici to preizkušanje je zanje zelo poceni. Lahko se učijo, kar je mogoče ne, sicer tudi nekaj, kar mediji na nek način mogoče preveč pograbimo, pa iz tega naredimo preveliko zgodbo, ampak je pa del realnosti tudi. Ne. V Izraelu obstajajo tudi, mislim, da kot poletni tabori oziroma tabori, kjer lahko se greš urit, ne, kako se boriš na nekem okupiranem ozemlju proti nekim upornikom med vrsticami ali pa kar direktno, pa ne, naj bi to, oziroma so to Palestinci za njih. Tako da Izrael je pač vojaška vele sila, ena pomembnejših, zelo močno podprta strani Amerike, neprimerno manj, ampak takoj zatem pa tudi strani Nemčije, Italije, mislim, da je potem Anglija, Kanada kot glavne izvoznice. Slovenija tudi izvaža in uvaža orožje oziroma vojaško opremo. Kar je zanimivo zaradi tega, ker vse gre tukaj pravzaprav za neke minimalne v resnici zneske, se zdi. Tako da meni tukaj je vedno zanimivo, ker se mi zdi, da ne bi nas zelo veliko stalo, če bi to prekinili. Hkrati, ker argument, ki ga tudi v resnici oblasti so uporabljale sploh v času najbolj grozovitih napadov na Gazo, je bil sej, to, kar mi pošiljamo v Izrael, ni ključnega pomena ali pa ne služi ubijanju, ampak je sam nek podporni element nečemu, ne, ali nekim vozilom ali kakorkoli. In zdaj, torej, če sploh nismo vpleteni in če je to tako nepomembno, zakaj smo potem pol sploh zraven? Ampak ja, nedvomno, skratka, Izrael tudi način, kako so vzpostavili sistem tega sistem razlaščanja, zateranja ljudi, je nekaj, iz česar se učijo v resnici avtoritarci in politiki po celem svetu. Sama ta logika deli in vladaj, pa mislim, da je
na nek način vse bolj prevladujoča vse posod. Hitro, glede Slovenije, Slovenija mislim, da na začetku je sicer prodajala pa kupovala več orožja z Izraelem v Izrael, v zadnjih letih mislim, da je to relativno simbolično, 10, 20, 30 tisoč evrov recimo, neke nepomembne opreme, relativno nepomembne, neki merniki, oziroma ni končni proizvod. Prodaja v Izrael in mislim, da tudi neko zelo majhno število, zelo majhno količino kupuje. Tako da na tem vojaškem področju seveda to sodelovanje ni pomembno. Pomembno je pa predvsem z tega vidika legitimizacije, ki se najbolj jasno vidi pravzaprav, mogoče niti ne toliko na tem vojaškem področju, ki je seveda sprevrženo samo po sebi, ampak to sodelovanje z Izraelom na zasedenih ozemljih. Konkretno bil je nekaj leta nazaj, bil en projekt, v katerem je Univerza na Primorskem, če se ne motim, imela nek konkreten projekt z univerzo v izraelski judovski naselbini Ariel. Ko rečem naselbina, to je mesto, 30-40 tisoč ljudi, ki ima univerzo in je univerza na Primorskem. Zelo majhen projekt je bil, ampak ta projekt pomeni, da sprejema, da slovenska javna visokošolska inštitucija dojema izraelsko sorodno inštitucijo na zasedenih ozemljih kot legitimno, kot normalno, kot nekaj, s čemer se da sodelovati. Slovenija uvaža, koliko, seveda v manjši meri kot druge evropske države, ampak uvaža različne izdelke iz zasedenih ozemelj, iz judovskih naselbin. Temu ne želi narediti konca. Evropska unija, njeno uradno stališče, to pomeni nemoralno stališče, uradno stališče v vseh dokumentih je, da so naselbine, izraelske naselbine na zasedenem ozemlju zločin oziroma nezakonite, in da so prepreka miru. To sta dva izraza, torej nezakonite na eni strani in da so prepreka miru. To so izrazi, ki jih Evropska komisija in Evropska unija nasplošno konkretno uporablja za naselbine. Trajal je pa vsem desetletja in desetletja, da so ne prepovedali uvoz iz teh naselbin, kar bi bila seveda logična, minimalna logična posledica. Torej vsaj iz naselbin bi morali prepovedati uvoz. Ne, oni so komaj uredili stanje na področju označevanja izdelkov iz teh naselbin. In to se je razumelo kot nek velik preboj. In seveda Izrael je to označil kot skoraj neko antisemitsko potezo Evropske unije. Bojkotirate Jude, tako kot so Nemci bojkotirali judovske trgovine v 30-ih letih. Podobne neumnosti. Tako da Izrael je regionalna in globalna vojaška sila, jedrsko oborožena, njena vojska, mislim, njegova vojska je pravzaprav izjemno močna, izjemno sodobno opremljena. Izraelska družba je izjemno militarizirana. Vsi moški grejo, praktično vsi, grejo za 3 leta v vojsko, ženske za 2 leti. Kakšne posledice to pusti na, bom rekel, na mentaliteti ljudi, da si 3 leta v vojski in potem ne, izvajaš to neko politiko Izraela, politiko apartheida in kolonizacije na zasedenih ozemljih nad tam živečimi palestinci in potem kaj, se vrneš nazaj v Tel Aviv in boš kaj, živel normalno naprej. Mislim, to te mora zjebati na neki ravni, čisto osebno. Ampak ne glede na to njegovo moč, govorimo o vojaški moči, Izrael je popolnoma pravzaprav odvisen od Zahoda. Je del Zahoda, kot sem rekel. Od ZDA dobi, samo od ZDA dobi na leto 3,8 milijarde dolarjev, samo vojaške pomoči, vsako leto. To pomeni v 10 letih skoraj 40 milijard dolarjev, samo za vojsko. To je sporazum, ki ga je z Izraelom sklenil Obama, ne Trump. Obama je bil pravzaprav Trump pred Trumpom v tem pogledu. Tako da, ko Izrael bombardiral zdaj Gazo 11 dni, to bombardiranje bi se ustavilo v tisti uri ali pa v tisti minuti, ko bi Biden obrnil telefon in rekel stop. Samo en klic je bil potreben. Tako da Biden zdaj razmišlja oziroma je celo odobril prodajo oziroma kongres, če se ne motim, nima veze, pač Washington, odobril prodajo za 700, poleg seveda te pomoči, ki odkud tako dobijo, so odobrili prodajo za 750, se mi zdi, milijonov dolarjev raket, vodenih raket. To pomeni te rakete, ki so padale po Gazi. Pove vse pravzaprav temu, da ZDA absolutno nimajo seveda namena posredovati, nimajo namena ustaviti Izrael.
tukaj gre samo za upravljanje s konfliktom. Evropsko unijo in ZDA in Izrael zanima samo upravljanje s konfliktom, ne konec konflikta. Konec konflikta bi pomenil najprej konec okupacije, dovoliti palestinskim beguncem in njihovim potomcem vrnitev na ozemlje Izraela ali pa odškodnina primerna, tisti, ki bi se hoteli vrniti, drugim odškodnina in enakopravnost za palestinske državljane Izraela oziroma za državljane palestinskih rodov. To je edini način pravzaprav, da bi se ta stvar lahko rešila, tako da govoriti samo o nekem koncu okupacije, to ni pravzaprav, mislim, absolutno nujna stvar, ampak to ni nekaj, kar bi rešil ta konflikt, ker je to samo posledica konflikta, ne pa vir konflikta. Ja, zdaj boš res z mojih strani čisto zadnje vprašanje kratko. Ali je vloga nekih teh novejših, no, rečimo, neodvisnih medijskih portalov, moče od oglasov neodvisnih in tako dalje, kot so Mešanec v Sloveniji, drugače Electronic Intifada ali pa The Grey Zone in podobno, ali imajo v tem kontekstu sedaj ti neko ključno vlogo, glede na to, da pač poročajo v drugem jeziku na drugačen način? Jaz to resnici bi rekla, da ne ali pa zelo majhno. No. Tako, jaz mislim, da treba se boriti še naprej za močne, kakovostne, profesionalne, javne medije in se čim več pogovarjati tudi o demokratizaciji. Tako demokratizaciji procesov dela, kot demokratizaciji lastništva, s čimer jaz mislim, da je najboljši način to za to, da se pravzaprav medije tudi zaščiti pred političnimi pritiski. Jaz mislim, da večina teh portalov, mislim, Electronic Intifada, so izjemno pomembni glasovi, ampak kar in jaz tudi mislim, da je fino, da obstajajo pač v svoji raznolikosti, pa tako fino bi bilo tudi najdati ja, neke načine, kako lahko se ne vem, ali financirajo ali pač obstanejo. Pomembni so glasovi, ki omogočajo, ampak v resnici vse in jaz mislim, da tudi ne, teh skupnih prostorov javnih medijev, ki so dosegljivi vsem, ki so prepoznavni tudi za vse, da to je prostor, ki ga ne bi smeli v bistvu prepustiti. Jaz mislim, da zaradi tega je tudi zelo pomembno to, kar mislim, delajo ne, na MMC-ju ali pa na radiju, tudi ne, kolumna, ki je Boris napisal. Mislim, da to je, mislim, tako, to so boji, ki jih je treba boriti, no. Ker sam ta drobitev, ja, si, ne, lahko si rečemo, pač ustvarimo si prostor, ne bomo pustili, da smo utišani. Ampak vprašanje pa je, koliko trajnostno to je, oziroma pol je vsekakor treba narediti še kakšen razmislek ali pa korak naprej, kaj naprej, kako se tudi povezvati. Ker jaz mislim, da to javno in skupno, no, čim bolj demokratično, je v resnici tisto, s čimer moramo zasedati prostor, ki že obstaja in ki pripada nam in ki je v resnici naš oziroma bi mogel obstajati znotraj že obstoječih medijev. Najlepša hvala obema. Sedaj pa vas vabim komentarjem, vprašanjem, ker jaz gledam dvignjene roke in imam tudi mikrofon. Tako bi gospod Abder Rahim kaj? Ja? Nekaj? Najprej bi zahvalil oba organizacija ta sestanek oziroma ta predavanja pa posebej mislim Kristina Božič pa Boris ne, za njihov globalno ne, razlaga in skoraj mislim vse in tu analitično ne, situacija ni samo odpovede pa to ne. Samo jaz bi tak en stvar tu se pojavi v javnost, da večkrat se pojavi, da Palestinci, če kaj naredijo, tudi če človeštvo ne,
čist z svoje goljami rokami rečil, da je terorist. To samo taka stvar. V resnici, kaj je zgodilo zdaj, v te dogodke pa to, kdo je terorist. Ne? Potem še ena stvar, drugi, za palestinske organizacije. Ne? Ta kot organizacija imamo PLO. Ne? PLO je sestavljen od vseh organizacij, ne? Ne samo Hamas pa Fatah, še drugi. Ne? Ampak nažalost je malo, ne? Kregajo med sabo. Upam zdaj, da bi prišli do določen, ne, rešitev, ne? Da bi, mislim, pridemo na pravi, mislim, en glas za en, mislim, za Palestince. Ne? In to zdaj se dogaja v Kajru. Ne? Potem še en stvar, na primer, Američani pravijo o, kaj bi rekel, na malo zadi slovenščina, ne? Moram malo. Mislim, to Američani, ne? To, kaj vse dajo, mislim, da kot Hamas samo ustvarja terorizem. Ne? V resnica pa kdo terorizem? Tisti, ko ima močne orodja, saj ste že povedali, ne? Vse ona Izrael je zelo močno, ne? Ker skozi dobi nadomešča. Ne? Naprimer, koliko vojn so naredili Arabci, ne? Ampak stalno so dobili pomoč na koncu, če tehnica gre na stran, ne, Arabcem. Ne? Takoj, da oni skozi imajo glavno beseda v tisti področja. Ne? Ampak kljub temu, ne, jaz verjamem v naši boji, ne, narodu, ne, kljub temi z golemi rokami. Je veliko žrtev, ampak to, ker je tukaj so notranjo se straja moč človeka. Tisti človek, ko ima pravica, narod, on bo bojeval, ne, do konca. Ni važno, kam izključen je na levi ali pa na desno ali pa to. Ker domovina je osnovna stvar za bivanje, ne, za človeka. In to, ne. Potem tukaj bi jaz mogoče malo pričitam. Sprenevedanja političnih elit tu v svetu, ne, sploh mislim zahodnih svet posebej, pa Amerika, ne, je kot vedno do sedaj prezrlo dejansko vzroki nemirov. Ne. Prvi povod je bil opor palestinskih družin, mislim, kaj je zgodilo zdaj, ne, kaj je zgodilo. Ni Hamas je začela, ne. To je začelo nabri teh izraelci ekstremisti napast palestinskih bivanj, ne, v Hajših Džarah, v izhodnem delu Jeruzalema, kjer jih hočejo Židi pregnati iz svojih domov in vanje naseliti Židi, ne, ki so prišli iz drugih koncev sveta. Ne. Drugo dejanje Židov je bilo izzivanje z množičnim stopom njihovih ekstremistov v džamija Al-Aqsa. Seveda, s pomočjo izraelske vojska in policija, to mošeja pa je eden najbomnejših svetin muslimanov. Ne. In jaz bi rekel tudi za kristijani tam cerkve, ne. Oni ni obrostijo, ne. Njihov gledajo v sir. Tudi verske kraje za njih to je glavne, ne. Mislim, hočejo pač ponižati, pa oni sanjajo nekaj zgodovinski, pa v resnica, vsaj določeni zgodovinari so iskali vsaki del, vsake vas v Palestina niso našli niti en delček dokaz, da so že bili tam. Ne? In to samo propaganda, ne? V tem. Ne? Zdaj, če gledamo na Gazi,
v Gazi, ki je kot znano največji zapor na svetu, kamor so Izraelci prepovedali vsakršni promet nujnih življenjskih potrebščin za življenje. Začelo ob pogledu na tak eror nad Palestinci, med ljudmi vreti in več organizacij, največje Hamas in Džihad, je izvedlo napad na Izrael z ročno izdelanimi raketami. Samo jaz rečem samo za svoje korajže, ne? Samo to, ne? Proti, ne? Proti avioni imajo moderne, to ni za razlagati, ne? Ako, mislim, oddaljava, ne? Usmerjajo pa ubijajo. Pa verjetno, kaj smo videli, ko bodrejo celo stol. To orodja, to posebne orodja. Jaz mislim, ne vem, če je Izrael to obrazvaja. To so dobili iz Američane, ne? Take orodje, ne, da lahko, tako mislim, v momentu, ne, gre dol. In ni važno, kaj je dol teh, saj to niso praznih hiš, to so bili ljudje tam notri, otroci in tako dalje, ne. Jaz bo navadi, na primer, pišem, jaz sem pogledal, mislim, te dogodki direktno prenos, mislim, tako eno arabske Al-Majadin, ne, to je poročala takoj direktno, pa še Al Jazeera, ne, takoj kot vsaki moment, kaj je bilo, ne, kako to gledaš, pa to, ne, kot v filme, ne, nekaj ni verjetno, ne, tako jaz hvalim, ne, hvala, ne. Hvala. Še morda kakšen komentar ali pa vprašanje? Bomo za neformalno druženje obdržali? Kritiko zahtevajo. Lahko pritisno dade. Lahko. Samo pridite. Se upravičujem za zamudo, pa kot ima razložil, kjer sem bil, boš vesela, ampak hoče samo vprašati, to padec Netanjahoja, je to eno okno v nek pogovor, glede na to, da je prva koalicija, ki ima rabsko stanko noč do knesa do in tak naprej? Ne. Mislim, ker jaz sem na to gledal, na to, bom rekel, težko reči, ni zrela bolj Netanjahoja vojno, za njegovo politično preživetje. Netanjahu ni mislim, je problem seveda sam po sebi, ampak Netanjahu ni tist, ki producira problem. Netanjahu izkorišča problem oziroma ga prepetualizira. In zdaj ja, za Palestince bo vseeno. Za Palestince bo absolutno vseeno. Naftali Bennett, ki ne bi ga zdaj nasledil, bomo videli, če bo ta dogovor šel skozi, ampak načeloma ne bi naslednji dve leti bil Naftali Bennett. Premier je, on je bil predstavnik tega sveta oziroma krovne organizacije naseljencev na Zahodnem bregu. Naselbine so, to treba podariti po definiciji Mednarodnega kazenskega sodišča, vojni zločin. To pomeni, naselbine niso infrastrukturni projekt, ampak so vojni zločin, ker predstavljajo direktno kršitev Ženevske konvencije z naseljevanjem civilnega prebivalstva iz države, ki okupira ozemlje, na ozemlje, ki je okupirano. In Naftali Bennett predstavlja ta glas. Naftali Bennett je dejal sicer leta nazaj, ja, jaz sem ubil v svojem življenju veliko arabcev in to je dobesedni citat, v svojem življenju sem ubil veliko arabcev, v tem ne vidim nobenega problema. Ni razlike pravzaprav med njimi. In on je bil, mislim, da je bil na začetku karijere, je bil vodja kabineta Netanjahuja, bil je minister za razno razne zadeve, na koncu obrambni minister. Torej, on je bil tesen sodelavec Netanjahuja. In to, da bi njegovo imenovanje ali pa da bi padec Netanjahuja predstavljal neko odprto okno v morebitna, ne vem, pogajanje o spremembi
statusa, o spremembi, ne, načina, kako Izrael izvaja okupacijo, je iluzija. Izrael je okupiral naselbine daleč pred Netanjahu prišel v politiko. Izrael je izgnal 750 tisoč palestincev in vzpostavil etnično zelo, zelo homogeno državo, daleč pred nje je Netanjahu, mislim, se niti rodil ni takrat, seveda, on se kasneje rodil. Tako da Netanjahu ni v tem smislu tist, ki producira ta problem. Jaz bi se tudi strinjala, no, z Borisom. Netanjahu je zelo viden izraelski politik v zadnjih 12 let, sploh kot predsednik vlade. Je pa v resnici pač služil samo temu, da je ekstremno desnico normaliziral, tako ali drugače. V resnici prišlo do radikalizacije, mislim, v veliki meri celotne izraelske družbe, ko pride do sprejemanja tega, da je del prebivalstva njihove države obravnavan kot večvreden, na račun tega, da se preostali del prebivalstva razume kot manj vredne. Tako da jaz se bojim, da tudi nova koalicija, če bo v nedeljo potrjena, ne bo prinesla ključnih sprememb tukaj. Mogoče marsikero razočaranje, glede na to, da znotraj koalicije so tudi v resnici predstavniki palestinskih prebivalcev znotraj Izraela. Sen pa, kar je bilo prej omenjeno, da PLO, ne, palestinska ljudska organizacija, oziroma osvobodilna organizacija, da je sestavljena iz različnih strank, Izrael aktivno, ne, deluje tudi zato, da razbija te stranke, da vsakega, ki ga prepozna kot potencialnega političnega voditelja, ki bi povezal Palestince, v resnici one sposobi ali pa dava zapor. In tukaj je pač vprašanje, a lahko demokracija obstaja pod okupacijo, mogoče na, ne, je na mestu. In kar smo videli v maju, in jaz mislim, da je pomemben korak v neko drugačno razumevanje situacije, je ravno povezovanje v resnici usode in situacije palestincev tako v Izraelu, kot v Gazi, kot na Zahodnem bregu. Mislim, upam, da bo prišlo tudi vse bolj do prisotnosti glasov palestinskih beguncev v sosednjih državah in da se bo čim bolj v bistvu na nek način poskušal doseči solidaren korak oziroma solidarno postavitev palestinske družbe, palestinskih mnenj, palestinskih pravic in njihove enakopravnosti na političen prostor v Palestini, Izraelu. Ker nekaj, kar je zanimivo in kar se je začel, zdaj jaz niti ne vem, a se je najprej začel na izraelski ali na palestinski strani, vsekakor se je zdel, da o eni državi so v nekem momentu govorili palestinski aktivisti, ampak hkrati je bila pa to, vemo, kar je tudi Boris pregovoril, ne, v resnici od samega začetka tudi je bil cionističen projekt to, imeti v resnici državo od Mediterana do reke, torej od Sredozemlja do reke Jordan. Vprašanje ključno bo zdaj, kakšna država to bo. A bo to rasistična država, ki temelji na zatiranju dela prebivalstva, zato da se drug del lahko počuti dobro in lahko ima občutek pač vladavine in nadmoči nad ostalimi, ali se bo naredil nek preboj k dejanski enakopravnosti vseh. Mislim pa, da ta vlada zdaj samo ne Netanjahujeva, če bo uspela, je če sploh korak v pravo smer, zna biti prej korak v napačno smer, ampak je pa to nek proces, ki ga bo treba zdaj še boriti. No. In v resnici povezovanje preko teh umetnih meja, ki jih je Izrael vzpostavil znotraj področja Palestine, je verjetno korak, ki je korak v pravo smer, da razumemo pač to situacijo čim bolj celostno. Morda. Zaključimo, uradno zaključimo in se še enkrat najlepše zahvaljujem Kristini pa Borisu. Najlepša hvala za obisk. Hvala.
Je še zdaj čas za, bote še nekaj časa tukaj, mislim malo staj, ne? Za kakve neformalne debate, pa vabimo vas, zdaj že malo hladni, ampak vse eno, dobremu veganskemu prigrizku pri tisti mizi, tako da kar izvolite, pa dajmo se še družiti. Ja.